to, kar govori gospod sedanji še župan, to pač ne drži. Zdaj, kar se tiče statusa mestne občine Brežice, zadeva je potekala na ta način, da je Krška občina, ne? Da se je prva zganila in je pravzaprav spremenila določene odloke za to, da je povečala samo mesto, da je bolj zadostila kriterijem za mestno občino. To se je dogajalo lani poleti. Potem je to dokumentacijo predala svojemu poslancu, gospodu Šišku, ki je vložil zakon. Jaz sem na ta zakon vložil amandma in to tudi v soglasju in v komunikaciji z občinsko upravo, z gospod Patricijo Čule, ampak ta amandma na delovnem telesu v državnem zboru ni bil sprejet. Glasovali so pa proti tudi poslanci SDS, pa da ne rečem tudi SD in takratne opozicije. Tako da, če bi takrat SDS glasovala za, bi bil ta amandma sprejet in bi tudi zakon bil na koncu sprejet, tako da bi imeli dve mestne občine. Oni so se izgovarjali, češ, da je ta amandma nekaj nezakonit, ampak glede, predsednik odbora ga je dal na glasovanje in tudi jaz kot predsednik državnega zbora bi ga dal na glasovanje državnemu zboru. Potem so pa v nadaljevanju, da bi si oprali vest, vložili zakon, ko so že vedeli, da ne bo več sprejet. In tako se je to zgodilo. Seveda, zakon se lahko kadarkoli z večino sprejme, upam, da se nekoč bo, ampak ta zgodba takrat je bila zamujena tudi po zaslugi župana Molana. Samo zdaj, prvič je bilo upozorjeno z strokovni služ, ki jih je takrat vodil gospod Zorčič, da ni amandma v skladu z zakonodajo. Zato so ponovno vložili in takrat je bilo na odboru 8-8. In kdo je bil takrat proti? Bivši poslanec, oziroma poslanec SMC-ja, kateri je bil kolega od gospoda Zorčiča. Takrat moram povedati, da celo SD ni nasprotoval tem predlogu, je bil zelo korekten in je bilo 8-8. Če bi takrat poslanec SMC-ja se enako obnašal, kot se je pri Krškem, bi imeli mestno občino. Zdaj, kar se tiče pa tega, da so združevali v Krškem, mi smo imeli to združeno že, mislim, da od 70. leta. Pa so se izjeli, recimo, kako Trnje, Brezina je del mesta. Pri nam je bilo že to nekje takrat sprejeto in nam ni bilo treba nič spremenjati okoliščine, kar se mestnega jedra tiče, ampak definitivno tu je šlo čisto zanastavno, da ni bilo politične volje, da se to podpre. In kdo to ni naredil? Jaz, ko sem poslušal gospoda Medendorferja, ko sem poslušal Tesin, enako poslušal, ko danes poslušam Zorčiča, gospoda Zorčiča, tam nimate delovnih mest, ste zadnja vas, nimate strategije, nimate tega, nimate onga in mi je danes jasno, zakaj nimamo te mestne občine. Zato, ker ni bilo enostavno politične volje in tudi kot predsednik parlamenta bi pričakoval, da se bo bolj potrudil, da bo vsaj neko vpliv imel nad svoje poslance in je res žalostno, da smo danes tako zgodili. Se vidi, da gospod Molan sploh ni spremljal politike zadnjih 10 let. Jaz nisem bil član te poslanske skupine SMC, zato ne vem, zakaj mi to obešate. Jaz sem bil med nepovezanimi poslanci. Nisem imel pa glasovalne pravice na odboru, ker mi je SDS ni dala. Zaradi tega, ker niste dovolili, vaša stranka ni dovolila, da bi spremenili delovna telesa, da bi imel glasovalno pravico. In zdaj, kar se tiče tega amandmaja, jaz sem ga vložil, o tem amandmaju se je odločilo, ne glede na to, kaj je rekla takratna zakonodajna služba. In jaz kot predsednik bi ga dal na glasovanje, za Brežice bi ga dal. Vi, vaša poslanska skupina, ga pa ni podprla, kar je žalostno. In še nekaj bolj žalostno, ko je bilo to delovno telo, gospod župan, je prišel gospod Stanko iz Krškega, zelo lepo predstavil ta zakon. Vas se vam ni zdelo niti vredno priti na tisto odbor. Žalostno do konca. Gledajte, gospod Zorčič, jaz sem bil takrat, ko je bil naš predlog na dnevnem redu. Jaz sem bil takrat... Ne, vi ste bili, ko je bil moj predlog, ne, ki sem ga dal v soglasju z gledajte, gospod Patricijo Šule. Na seji občinskega sveta imamo posnetek, si že sam dvome postavil, da ne bomo šli vprek, ker je posneto na občinskem svetu in si vsi svetniki čudili, so rekli, če že naš poslanec, ki je predsednik državnega zbora, že tako dvome o tem, da bomo imeli mestno občino na samem občinskem svetu, lahko si pogledate posnetek za nazaj, potem res ne bo šlo. Gospod Molan, gospod Zorčič, nadaljujemo s temo.